je že bistvo v uporabi kar dlje časa, ampak se to svečano otvoritvijo smo dejansko želeli, ali namen te svečane otvoritve je v tem, da nekako damo priznanje multimedijski ekipi za vse njihove dosežke in uspehe do zdaj in seveda kot neka spodbuda za naprej, krati pa, da tudi širši javnosti pokažemo, v kakih prostorskih in materialnih pogojih delujemo in da se seveda z njimi tudi malo pohvalimo. Zgodba multimedije se je začela kakih par let nazaj, ko so dijaki imeli idejo, da bi snemali športna tekmovanja, kjer nastopajo njihovi sošolci. In iz take preproste ideje se je dejansko razvila ena vrhunska zgodba, kjer skupina dijakov in mentorjev dela že skoraj profesionalne zadeve, se pravi, zdaj ne snemajo več samo svojih sošolcev, ampak so prenašali evropsko prvenstvo v kajaku na divjih vodah, prenašajo tekme prve slovenske košarkaške lige, prenašali so novomeški polmaraton, kjer je njihovo sliko povzemal Šport TV in še bi lahko naštevali, tako da učinki so več kot vidni. Vloženih je bilo veliko sredstev, torej govorimo o velikostnega reda 150 000 evrov, poleg tega smo pa dobili od razno raznih sponzorjev in donatorjev tudi kar precej opreme, med njimi v prvi vrsti moram izpostaviti RTV Slovenijo, ki nam je tudi drugače kot strokovni sogovornik v pomoč, ko jo fantje iz multimedije rabijo pri kakršnikoli na svetih ali podobnih zadevah. Tudi Krka, mestna občina, Novo mesto, bolj podroben seznam tistih, ki so donirali, ima ravnatelj srednje elektrošole in tehniške gimnazije, ki so tudi nekako glavni, ki bedijo na tem, kako multimedija deluje in v kateri smeri se razvija. Načeloma se lahko vključuje kdorkoli, se tukaj najde, torej ali interes ali ima željo na tem področju napredovati. Res je, največ jih je z področja elektrotehnike in računalništva ter iz tehniške gimnazije, ampak bolj pomembno je, in to je tisto, k čemu stremimo na šolskem centru Novo mesto, da se neka dobra ideja, ki se pojavi na strani dijakov, študentov ali zaposlenih, prepozna in se podpira v taki smeri pri implementaciji te ideje, da potem nastane taka huda zgodba, kot je zgodba multimedija šolskega centra Novo mesto. In to je vse, kar se mene tiče, smisel šolstva. Same aktivnosti potekajo že več let in do sedaj, se pravi, če, zakaj da šele danes odpiramo studio, ker ni bil potreben, ker večina stvari se je dogajala na terenu, se pravi, s prenosi razno raznih dogodkov, naj si bo to športni, kulturni, medtem ko da odpiranje današnjega studija nam daje novo dimenzijo in cilj je, da bomo imeli svojo lastno oddajo, ki bo nastajala v studiju in informativnega značaja ali pa določene portaže v prenosu. Začelo se je v bistvu 5 let nazaj z novomeškim tekom, čist resno pa pred 3 leti z evropskim prvenstvom v raftingu, nadaljevalo se je pa leto z evropskim prvenstvom v kajaku na spustu v Bovcu. Oprema je prihajala sproti, glavna donacija je pa oprema Televizije Slovenija nacionalna, ki nam je priskočila pomoč in je v naših dijakih in mentorjih prepoznala potencial in tudi dogaja se že, da imajo ponudbe za službe. Kot ravnatelj srednje elektrošole in tehnične gimnazije se pravi gledam tudi na vpis. In pri sami multimediji to ni program, to je proces in vključenost teh dijakov, ki jih je trenutno čez 60, so iz vseh programov. Naj si bo to poklicna šola, tehniki ali pa gimnazici. Jaz se izogibam ime Krožek, kajti to je preraslo. To je dejansko tak velik projekt, ki je konec koncev tudi promocija celotnega šolskega centra in vključeni so tako zdaj bivši dijake, se pravi sedanji študenti in dejansko je to že tak projekt, ki nam ga zavidajo mnogi. To je obšolska dejavnost, kjer dijaki izkazujejo svoje močna področja, pokažejo svoje močne področje in interese, dopolnjujejo poznanje seveda pa iz pouka. Eno je timsko, torej kot prvo timsko delo, kajti v enem neposrednem prenosu sodeluje 25 dijakov in vsak je potreben. Od tistih, ki bodo vlekli kable, do tistega, ki bo vrtal kamero, do tistega, ki bo delal montaže oziroma ki bo režiral ali pa barval sliko. Tako da tukaj v prvi vrsti vidim timsko delo in pa moč izpostavljanja, se pravi, v takem projektu. Opremo, bom rekel, zaenkrat, da imamo dovolj, jo dopolnjujemo s tem, da dijaki pa mentori določeno programsko opremo, se pravi, naj se bo to izdelovanje grafike ali pa preklop kamer izdelujejo sami. Želimo si pa seveda, vizija nam je 4K prenos.
Torej, dijakov 60 in pa 6 mentorjev. Vesel sem, da določeni dijaki reče, da so se vpisali ravno zaradi tega projekta. Dijaki, se pravi, bodoči dijaki, učenci, se izbirajo predvsem po svojih takih interesnih področjih in če se ne pokažemo, če ne slišijo za nas, bodo šli drugam, ampak z veseljem in pa s ponosem lahko rečem, da imamo polne oddelke in želim si jih še za naprej. In obljubljam, da bodo dijaki imeli priložnost se izpostaviti in pa izkazati na področju, ki jih mogoče nikoli ne bodo v življenju imeli. Na področju elektrikarstva, se pravi, smo se osredotočili na področje energetike, če potem na področju računalništva, programske opreme in pa samih infrastrukture računalniške, na področju tehnične gimnazije smo pa že dolgo leta dajemo podarek naravoslovju in pa tehniki. To je pa potem taka pika na i, se pravi, kjer lahko vsi dijaki prispevajo v celoto. Zaposlovanje je, se pravi tudi, ko sledim trgu, se pravi, določeni dijaki se izobražujejo za poklice, ki mogoče ta trenutek še ne obstajajo. Vendar ravno taki projekti, kot je recimo pri nas multimedija ali pa Sidrom, dajo možnost dijakom, da bodo fleksibilni na trgu dela. Na našem dogodku in sicer odprtju novega studija multimedije in v tej priložnosti toplo pozdravljam tudi predstavnike televizije Slovenija, gospod Jože Knez, ki je vodja TV produkcije, gospod Boštjan Ložar, glavni za tehniko in pa gospod Roman Virant, ki je zaposlen v razvoju na televiziji. Pozdravljam tudi predstavnike mestne občine Novo mesto, gospod Sandro Boršič in Meto Retar, predstavnico Krke, gospod Ljudmila Kastelec, ki nam vedno priskoči na pomoč, ko potrebujemo kakšno podporo in pa tudi spodbudno besedo. Iz Telekoma Slovenije pozdravljam gospoda Jožeta Mikliča, ki nam tudi pri prenosih vedno priskoči na premoč. Še posebej toplo pozdravljam doktorja Uroša Sveteta, direktorja uprave za informacijsko varnost na Ministrstvu za javno upravo. Radio Krka 106,6.